Brigita in Slavko Avsenik sta nerazdružljiv tandem že več kot 60 let. Medtem ko je Slavko v zlatih časih Avsenikove glasbe nastopal po 300 dni na leto, je žena Brigita doma skrbela za pogodbe in pisma oboževalcev ter urejala, da je delo ansambla tudi v Sloveniji teklo nemoteno. Poročila sta se pred 60 leti, danes živita v Ljubljani, a se skoraj vsak dan odpeljeta na Gorenjsko, kjer v objemu kostanjev in domačih zidov na Jožovčevi domačiji pri Avsenikih preživita nekaj uric. Še vedno, kljub temu, da sta si oba že nadela osmi križ, ostajata trdno povezana z domačimi begunjami in vsem, kar se dogaja pod domačo streho. Brigita Avsenik še vedno skrbi, da v galeriji, muzeju, spominskih sobah, založbi in narodno-zabavni glasbeni šoli vse teče tako, kot mora. Oče slovenske narodno-zabavne glasbe Slavko Avsenik danes še vedno komponira in igra. Ne komponira več zase, temveč za vnuka Saša in harmonike ne igra več. Danes zaigra na klavir. Pride pa tudi dan, ko malo polenari. Mi paše. Se mi zdi, da sem že dovolj delal, se nasmehne in ob tem pove, da še vedno srčno rad ustvarja. Gospod in gospa Avsenik, lepo pozdravljeni in vse dobro. Praznovali ste torej 60. obletnico poroke in zato smo vas danes tukaj tudi zmotili, da bi torej vam vse lepo in vse dobro tudi voščili. 60 let skupne poti, je pa res, da včasih ni bilo tako, da sta bila vsak dan skupaj. Kako ste takrat pogrešali družino? Kdaj ste jo najbolj pogrešali? Ja, veste, tako je. Takrat je bil čas, ki smo mogli se boriti za glasbeni obstoj. Ali ostanem v glasbi, ali grem nazaj v tovarno. In takrat je bila tudi borba za moje člane, ki so bili pri Adamiču v službi, SOS, Ponikvar, pa Rudan, pa tako naprej. In takrat je bila borba ena za obstoj, seveda. Pri taki situaciji pa družina zelo trpija. Ne? Je bilo veliko zelo težko, ker smo bili toliko doma, ampak je bilo pa zelo lepo, ko smo prišli nazaj. Kako pa vi, gospa, kdaj ste gospoda Slavka največ pogrešali? Ja, jaz sem ga ves čas pogrešala, posebno pa takrat, če se je kakšen otrok rodil, da bi me iz bolnice prišel iskati, pa domov pripelal, ampak sem se pač oživela, ker sem imela sama tudi rada glasbo. In je šlo nekako naprej. Dež je padal in bil je le dan potem, ko je gospa Brigita praznovala svoj rojstni dan. Odpravili smo se v begunje na Gorenjskem. V izjemno čast si štejemo, da nam je uspelo v svojo družbo in pred objektiv povabiti oba, Brigito in Slavka. Razlog za obisk je bil ob praznovanju častitljivega jubileja gospe Brigite prav poseben življenjski jubilej. Brigita in Slavko Avsenik sta konec meseca junija praznovala 60. obletnico poroke. Oba ob vprašanju po željah pogledata eden drugega. Želiva si le še zdravja. Zdravja zase in za vso družino. Da bi lahko še dolgo hodila domov, da bi najini potomci še naprej tako uspešno izpolnjevali svoja poslanstva in da bi Avsenikova muzika živela še mnogo let. 60 let je že za vami, ogromno obletnic v tem času, vi dva praznujeta 60. obletnico poroke. Naslednje leto je 60 let vaše Avsenikove muzike, gospa, vi ste pred kratkim praznovali 80. rojstni dan. Danes so drugi časi, zdaj muziko ustvarjata tudi Grega in danes že Saša Avsenik. Kako gledate na njuno pot? Sam sem zelo vesel, da se je Saša odločil in je ustanovil svoj ansambl, pa Grega kot velik virtuoz in sem res zelo vesel zaradi tega, ker to je eno ustanova, ki bo en motor za nadaljne delo Avsenikove glasbe, to se pravi, da bomo še vzumrli, ampak imamo Sašata pa Grega in sem, ker se tega tiče, zelo vesel. Kaj pa vi pravite? Jaz mislim, da je to kot ena nagrada za najno življenje, ki sva ga živela in sem samo vesela. Pogovor je tekel naprej in oba sta s ponosom in posebnim zadovoljstvom pogled usmerila v plošče, ki so na ogled postavljene v njihovi galeriji. Veliko smo delali, povesta. Zdaj je na mlajših rodovih, da vse to ohranijo. Prav tako, kot smo mi ohranjali zapuščino svojih staršev. Ko sem pred desetletji bil na morju, mi je oče rekel, kaj pa bo z našo domačijo?
Živel sem namreč v Ljubljani, kamor sem odšel, ko sem se zaposlil v tovarni Tonosa. No, do danes smo v obnovo Avsenikove domačije vložili ogromno. Lepo je, ko vidim, da sin Grega tako lepo skrbi za njo, a me včasih kot starša še vedno skrbi. Pri Avsenikih je namreč vedno kaj novega in dela nikoli ne zmanjka. Tudi ko sva šla na dopust, je bil to delovni dopust. Sabo sva vzela note in magnetofon. Jaz sem včasih prepisovala note, Slavko pa je študiral in snemal nove viže. Obveznosti do nastopov in snemanj so bile velike, nam še pove Brigita. Nagrada je tudi vsa ta hiša, Jožovčeva hiša, restauracija, galerija, muzejska hiša, vsa vaša muzika, seveda, ki je neprecenljiva. Kako gledate na to vašo dinastijo, kaj vse ste ustvarili? Ste verjetno ponosni tudi na to, ne samo na muziko? Ponosna sem tudi na to, ker sprva smo imeli 7 let za učitelje harmonike tukaj seminarje in so bili zelo zadovoljni. Potem, kasneje, so pa še drugi glasbeniki včasih prišli pa moža prosili, da jim nekaj pokazal. In tako me je ta pot vodila do tega, da sem prišla do glasbene šole. Zdaj sem pa ponosna zato, ker imamo res dober kader. Gospod Uroš vodi šolo glasbeno, pa tajnica Anita. Tukaj so pa tudi dekleta tako pridna, da jih samo občudujem in sem vesela, ker vidim, da bo cela stvar šla korektno naprej. Tako kot je gospod uvedel, da bo lahko ta muzika in vse, kar je z njim nastalo, živelo še dolgo naprej. Lepa hvala, gospod in gospa Avsenik, vse dobro ob vašem jubileju. Bi pa mogoče še vprašal, seveda je potrebno za konec vprašati, kakšne so želje, vaše želje osebne. Vsak dan se pripeljete iz Ljubljane tukaj gor v hišo, da tukaj verjetno kakšno kosilo pojeste, se pogovorite z znanci. Predvsem bi se zahvalil, da ste prišli. Ja. Potem bi vsem poslušalcem, bralcem revije Gulice lepo pozdravil. Lepo pozdravil sem iz Begun. Nekaj pa moja želja je, ne druga, kakor zdravje v družin, moje zdravje. In ker še za Sašota delam z bratom Vilkotom nove kompozicije, tako se pravi, sem še zelo, zelo aktiven, kar se tega tiče. In upam, da bo še nekaj časa tako ostal. Pa še vi, gospa. Ja, jaz pa premišljujem, kako bi vam v kratkem odgovorila, zakaj do šole prišlo. Začel me je motati, ko se vsi ansambli minuje. Original fünf, original ta, original drugo. In sem začela premišljati, naj se poučuje res originalna glasba v tem kraju, ko so najboljši mentori, ko čutijo s to glasbo, obene imajo delovna mesta in na pravem mestu je. In še vaše želje ob vseh teh jubilejih, ob teh obletnicah? Kar brez želja sem, da bi tako ostal, kot je zdaj, da bi bil moj mož zdrav, se pravi Sašo in vsi ti personal, ko delajo tukaj, pomagajo. Vsa ta kolektiv je pa kot ena nagrada, da se mi to vrača pošten, tako kot sva bila mi za zmožnost. Letom na vkljub se oba, Brigita in Slavko Avsenik, počutita zelo dobro. Z veseljem se pripeljeta v objem domačih kostanjev, kjer ju ne čaka le počitek, ampak tudi delo. Ko smo ju ob pogovoru opazovali, je bilo v njunih očeh moč opaziti tiste vrste sijaj, ki ga danes ne premore marsikateri mlad človek. Želita delati, drugega ne znata. Želita pomagati mlajšim. Želita še toliko drugih reči, a jih ne povesta na glas. Ko nas pospremita v Avsenikovo restauracijo, kjer so nas počastili s pastirčkovo pojedino, sta videti zadovoljna svojo prehojeno potjo. Kar je zanimivo je to, da si kljub temu, da imata oba ogromno zapovedati, ne skočita v besedo. Medsebojno spoštovanje je le še en odraz ljubezni, ki med Brigito in Slavkom vsa ta leta ni skopnela. Po 6 desetletjih objameta se, ponosno pozirata pred fotografskim objektivom, nato pa se zahvalita za lepo in prijetno družbo ter odideta svojim obveznostim naproti. Lepa hvala vam za vso vašo prehojeno pot, lepa hvala za vse note, za vse pesmi in za vse to, kar Avsenikova hiša danes ponuja in verjamem, da bo še dolgo tako in srečno pa veliko zdravja. Najlepše hvala za vaše želje. Hvala za obisk, pa srečno pot nazaj. Hvala lepa.